Na učence osredinjen pouk omogoča učinkovito posredovanje znanj z številnih področij, pri čemer so učenci spodbujani k kritičnemu premisleku, reševanju problemov in samozavestnemu izražanju. Naučijo se delati tako samostojno kot v sodelovanju s svojimi vrstniki. Na učence osredinjen pouk je tudi odličen pristop razvijanja spretnosti, potrebnih za sistematično reševanje problemov ali izzivov iz vsakdanjega življenja. Kaj so izhodišča tega pristopa? Kako ga razumeti in kako ga izvajati? Na učence osredinjeno poučevanje ni le bežen trend v izobraževanju. Švicarski psiholog Jean Piaget je že v 30. letih prejšnjega stoletja zagovarjal to teorijo izobraževanja, s katero je izpostavil, da sta glas in dejavnost učenca osrednjega pomena za učno izkušnjo in pridobivanje znanja. Poučevanje, osredinjeno na učence, je utemeljeno na didaktičnih metodah, ki prenašajo težišče poučevanja z učitelja na učenca. Gre za premik od tradicionalnih načinov poučevanja, ki postavljajo učitelja ali učiteljico v središče kot tiste osebe, ki podaja vse znanje, pri tem pa le malokrat upošteva ali išče odzive, refleksije in mnenja učencev. Mnoge raziskave kažejo, da je frontalni pouk, kjer cel potek izhaja iz učitelja ali učiteljice, manj učinkovit kot tisti, ki izhaja iz učencev. Pouk, kjer so učenci v središču, je utemeljen v predpostavki, da vsi učenci prihajajo v razred z bogatim znanjem in izkušnjami, obenem pa, da imajo učenci različne jezikovne in učne sposobnosti. Tak pristop skuša obstoječe znanje in izkušnje učencev vključevati in uporabiti, obenem pa je zastavljen tako, da je čim bolj vključujoč, torej da sodeluje kar največ učencev. Za pouk osredinjen na učenca veljajo posebna izhodišča, ki določajo tudi njegovo izvedbo. Prvič. Učenci se najbolj učinkovito učijo, ko jih vsebina in tematike zanimajo. Drugič. S tem, ko jih postavimo v središče pouka, iz pasivnih učencev postanejo aktivni. Tretjič. Opolnomočenje učencev v okviru pouka spodbuja ustvarjalnost in sodelovanje. Četrtič. Manj hierarhični odnosi v razredu krepijo medsebojno spodbujanje in podporo. Na učencev osredinjeno poučevanje ne pomeni, da so učenci prepuščeni sami sebi, ali da samostojno določajo, katere vsebine se bodo učili ter na kakšen način. Pristop od učiteljev zahteva precejšnje načrtovanje in usmerjanje. Obstaja kar nekaj napotkov, kako se čim bolje pripraviti na tak pristop in kako ga uspešno izvajati. Čeprav mora učitelj dobro poznati vsebino, da jo lahko poučuje, mu ni treba vedno delovati kot vseved, ki pozna odgovore na vsa vprašanja. Učitelj, ki uporablja pristop osredinjen na učence, lahko na primer preneha odgovarjati na vsa vprašanja učencev in zanje delati stvari, ki bi jih lahko naredili ali ugotovili sami. Tradicionalni pouk običajno pomeni predstavitev določene teme, predavanje o njej in poziv učencem naj izpolnijo delovni list ali nalogo, s katero pokažejo, da so osvojili učno snov. Namesto tega lahko učitelji zastavijo pouk tako, da predstavijo temo in učencem omogočijo, da jo raziščejo s praktično nalogo, reševanjem problemov ali katerimkoli drugim sodelovalnim projektom, pri katerim sami raziskujejo, razmišljajo ali komunicirajo s sošolci. Na učenca osredinjen pouk ne pomeni, da vsak učenec dela zase in povsem samostojno. Pouk naj bo zastavljen tako, da učenci med seboj tesno sodelujejo in se povezujejo. Ob tem je pomembno tudi, da se vsi počutijo vključeni in so spodbujeni, da ostanejo osredotočeni na vsebino pouka. Na splošno so strukture sodelovalnega učenja učinkovit način, kako učence spodbuditi k razmišljanju in pogovoru. Načrtovanje strateških vprašanj pred poukom povsem spremeni njegov potek. Učiteljem ni treba učencem posredovati vseh informacij, kot to pogosto spodbuja tradicionalni pouk. Namesto tega naj učitelji s strateškimi vprašanji učence spodbujajo in usmerjajo k samostojnemu in skupinskemu premisleku in iskanju odgovorov. Na učenca osredinjeno poučevanje je mogoče izvajati v številnih oblikah in z uporabo raznolikih metod. Vsekakor je bistveno, da je izvedba od samega začetka zastavljena tako,
da učence pritegne, so motivirani, obenem pa imajo občutek, da je učilnica varno okolje. Kaj so učinki tega pristopa? Najprej zagotovo boljše pomnjenje. Če je učenec motiviran, potem si bo snov ali tematiko bolje zapomnil. Pristop krepi tudi participacijo, ker so vključeni vsi, med seboj začnejo sodelovati. Učinek izvajanja tega pristopa je tudi, da učenje postane prijetna izkušnja. Če ni slabe volje in odpora v razredu, je vsem lažje in vsi se počutijo dobro. Gre za celosten pristop k učencu, interes, sposobnosti, znanje, predznanje in tako naprej. Na način, da izhaja iz njega, iz njegovih potreb, želja in iz tega, kar učitelj želi, da bi učenec ali dijak postal. Doseči dijake ali učence v njihovih srcih na način, da jih izziva, da razmišljajo in da ugotavljajo, da to, o čemer se učijo, je povezano z njihovim življenjem. Da zna učitelj to narediti na pravi način, na načine, ki dajejo učencem, dijakom možnost, da pri tem sodelujejo, da so aktivni in ne samo, da poslušajo in ponavljajo. Imamo po vsaj 24 plus učencev v razredu, je nemogoče, da bi vsakem učencu delo enako. Zato je ta osredinjen pouk zelo pomemben in moja strategija je takšna, da je na začetku zelo kratek teoretičen uvod, potem pa praktičen del. Osredinjen pouk je dejansko, da so oni aktivni, ne mi učitelji, ampak oni kot učenci oziroma dijaki. In na koncu še refleksija, evalvacija, samoevalvacija v tem smislu, da ponovimo to teorijo preko prakse, ki smo jo pridobili, da ponovimo še teorijo, da dejansko odnesejo eno in drugo. S tem v bistvu dobimo, da so vključeni vsi, ne glede na njihovo predznanje ali pa predispozicijo. Imeli smo torej projekt Seksizem. Znotraj tega projekta so se morali dijaki sprva natančneje seznaniti s tem konceptom, da ima s kolegico nisva v bistvu že predstavili naprej predstavljenih idej. V povezavi s tem konceptom sva uporabili metodo Mentimetra, s pomočjo katerega so potem tudi vnesli svoje ideje, torej na kaj pomislijo ob besedi seksizem. In dejansko so tu prevzeli oni svojo aktivno vlogo, s tem, da so oni sami ter ostalim dijakom predstavili, na katerih področjih se kaže spolna neenakost ter kakšne so njihove razsežnosti. Dobre prakse je na primer izpeljava volitev. Mi govorimo o razdelitvi vlog, igra vlog oziroma simulacija, kakorkoli si jo izberemo. To pomeni, da ne samo, da sodelujejo in so aktivni, v bistvu se morajo raziskati sam proces, ugotoviti, kaj je njihova vloga in kaj k temu doprinese, kaj mora se pripraviti. Če gre za vsebino z področja geografije, spoznavanja sveta, vedno poskušam začeti z enim izzivom, z enim problemom. Recimo z manj vrednostjo deklic v Indiji, kjer lahko ob gledanju 5-minutnega filma dijaki spoznajo, da dekleta tam res nimajo enakih možnosti kot fantje. In je potem iztočnica za razmišljanje o celotni državi, družbi, o problemih, s katerimi se sooča. In na koncu potem dijaki, poleg tega, da osvojijo osnovne značilnosti, iščejo tudi razloge za te probleme in poskušamo skupaj potem najti rešitve. To, da je učenec varen, da se zaveda, da lahko dela napake, da se zaveda, da je lahko inovativen in na tak način bolj sproščen pri učenju in pripravljen na to, da tvega in sodeluje pri samem pouku. Ima veliko dolgoročnih učinkov, torej niso le neki predstavniki oziroma pasivni sprejemniki informacij, ampak so oni tisti, ki so postavljeni v spredje, da pridobijo znanje in ga kasneje tudi suvereno predstavijo. Dolgoročno pomeni večjo možnost, da bodo učenci ali dijaki z večjim veseljem želeli pridobivati znanje. In da ne bo šlo samo za ocene, ampak za željo potem, da res nekaj več naredijo iz sebe. Pouk poteka na bolj interaktivni naravi, kar pomeni, da dijaki prevzemajo aktivno vlogo, kar tudi v nekem kasnejšem procesu omogoča osmišljeno pridobljeno snov, ki jo dejansko ponotranjijo in jo tako tudi bolje razumejo. Da nihče ni neaktiven, vsi so aktivni. In ker so vsi aktivni, se vsi nekaj naučijo. Drugi pa, da nihče ni zares izpostavljen. Sploh ni niti teh izgovorov, da nekdo ne bi sodeloval zato, ker bi bil z nečem preveč izpostavljen, ali pa obratno tisti, ki so ambiciozni oziroma bolj talentirani, da se ne dolgočasijo. Da osvoji kompetence zaznavanja nekih družbenih problematik in da kasneje tudi ve, kako v skladu s tem odreagirati oziroma kako neko problematiko rešiti. Na učenca osredinjen pouk lahko prispeva k bolj aktivnemu državljanstvu, ker sam po sebi spodbuja učenca, da postaja aktiven, da išče, da razmišlja in da si upa storiti korak naprej.